Modul 2. Pogajanja. Tretji del. Asertivnost. Predstavljajte si naslednjo situacijo. Zaposleni ste v avtomehanični delavnici. Stranka pride k vašemu sodelavcu Poldetu, vsa živčna, ker njen avto še ni pripravljen. Kritizira, žali in pravi, da nikoli več ne bo prišla sem in da bo vsem okoli sebe povedala, da je vaša delavnica obupna in jim bo odsvetovala servis, ter da je sodelavec najslabši mehanik na svetu. Kaj mislite, da bi moral sodelavec Polde narediti? A. Bi bil jezen, a ostal tiho. B. Bi se razjezil in stranko nekam poslal. C. Bi stranki jasno povedal, da tak način komuniciranja ne pride v poštev in naj se umiri. Ne glede na odziv. Kako se bo sodelavec Polde počutil po takem odzivu? Kako se bo počutila stranka, če se bo sodelavec Polde odzval tako? In kaj je najhujše, kar se lahko zgodi, če sodelavec Polde odreagira na ta način? Prvi odziv je pasivno vedenje, drugi je agresivno, tretje pa asertivno. Vsakega bomo spoznali podrobneje. Pasivno vedenje je značilno za ljudi, ki so po svoji naravi bolj plahi, nemočni, občutljivi in vase zaprti. Taki ljudje pogosto verjamejo, da so potrebe in želje drugih ljudi pomembnejše od njihovih, težko zavrnejo druge ali rečejo ne, neradi se izpostavljajo, odlašajo z dejavnostmi, se držijo bolj v ozadju. Kako pa pasivno vedenje vpliva na nas? Na eni strani znižuje našo samozavest, naše samospoštovanje in občutek lastne vrednosti. Po drugi strani pa krepi frustracijo, stres, zaskrbljenost, samopomilovanje in nezadovoljstvo s seboj ali z drugimi. Kako s pasivnim obnašanjem vplivamo na vedenje drugih do nas? Močni in ambiciozni ljudje nas ne bodo preveč spoštovali. Do nas se bodo vedli gospodovalno in nestrpno. Ljudje, ki so nam podobni, pa nas še najbolje razumejo, kar nam bo dajalo občutek sprejetosti, ampak to nas ne spodbuja k večji dejavnosti. Agresivno vedenje je značilno za navzven usmerjene ljudi, ki se počutijo močne in sposobne. V prvi vrsti seveda vidijo svoje cilje in interese in se ne ozirajo kaj dosti na druge ljudi. Pogosto se ne zavedajo, da so lahko naporni za druge bolj občutljive ljudi, odločajo se hitro, kritiko pa izražajo neposredno in pogosto brez občutka za druge. Lahko so seveda tudi tekmovalni, uporniški, nestrpni, gospodovalni in maščevalni. Kako pa agresivno obnašanje vpliva na nas? Kratkoročno nam daje občutek moči in nadvlade, dolgoročno pa prinaša težave v odnosih. Zanje krivimo druge, ter živimo v napetosti in nenehni pripravljenosti, kako udariti po tistih, ki nas ogrožajo. Zaradi strahu in nezaupanja drugih ljudi se pogosto počutimo izolirane. Kako pa z agresivnim obnašanjem vplivamo na vedenje drugih do nas? Plahi ljudje se nas bodo seveda bali, zato se bodo podrejali, nikoli pa nas ne bodo zares spoštovali. Ljudje, ki so nam podobni, bodo z nami tekmovali. Če bodo zmagali, nas bodo poteptali, če bodo izgubili, se bodo skušali maščevati. Opozorilo. Mnogi zaradi strahu ne bodo iskreni z nami. Navzven se bodo obnašali, kot da so na naši strani, v resnici pa nikoli ne bomo vedeli, kaj si v resnici mislijo. Le redke osebe nas bodo občudovale in se veselile sodelovanja z nami. Asertiven človek se zaveda svojih občutkov, interesov in potreb ter jih zna jasno izraziti, vendar tako, da pri tem upošteva druge in njihove potrebe. Zna se postaviti za svoje pravice tako, da ne tepta pravic drugih ljudi. Sposoben je iskati kompromise in rešitve, ko pride do konflikta. In zna se vživeti v druge, je pošten in iskren. Na kratko bi lahko rekli, da je asertivno vedenje posledica tega, da si zaupate, da se sprejemate, da se spoštujete ter se prav tako obnašate tudi do drugih ljudi. Asertivno vedenje pomeni, da izrazimo svoja stališča, branimo svoje pravice in spoštujemo tudi pravice drugih. Odkrito povemo, kdo smo, kaj želimo, kaj vemo, kaj čutimo, obdržimo konstruktiven kontakt z drugimi. Pri tem smo potrpežljivi in samozavestni, nismo vzkipljivi ali subjektivni. Ustvarjamo balans, ravnovesje med tem, kar je dobro zame in kaj je dobro za druge. In seveda jasno razložimo svoje ovire s tem, da spoštujemo ovire drugih.
Kako asertivno vedenje vpliva na nas? Z njim krepimo svojo samozavest, samospoštovanje, samozaupanje, večje zadovoljstvo s seboj, s svojim življenjem, dvigujemo občutek lastne vrednosti in pa dobimo močen občutek, da obvladujemo izzive, ki nam jih prinaša življenje. Z asertivnim vedenjem vedno bolj znamo prisluhniti svojim potrebam, čustvom, občutkom, ter jih seveda izraziti nenasilno in brez zadrege. Kako pa z asertivnim obnašanjem vplivamo na vedenje drugih ljudi do nas? Močni, ambiciozni, dejavni ljudje, njim je všeč naša jasnost, odkritost, neposrednost in odločnost. Seveda čutijo, da jih ne ogrožamo, zato so nam pripravljeni prisluhniti. Plahi ljudje pa se čutijo razumljene in sprejete, zato so pripravljeni več povedati o sebi, svojih potrebah in občutkih, poleg tega pa do nas razvijajo odprtost za sodelovanje ter naklonjen in spoštljiv odnos. Z asertivnim vedenjem v drugih vzbujamo zaupanje, saj vedo, da se lahko zanesejo na nas. Poleg tega pa jim predstavljamo zgled za vedenje, ki ga bodo čez čas mogoče tudi sami začeli razvijati. Kako razvijamo asertivnost? V odnosu do sebe smo pripravljeni priti v stik s svojimi občutki, željami in potrebami. Upamo si odprto, neposredno in nenasilno komunicirati o tem. Prevzamemo odgovornost za svoje doživljanje in smo odprti za mnenja in potrebe drugih. Spoznamo in sprejmemo svoje vrline kot pomanjkljivosti ter mirno in vztrajno vlagamo trud v preseganje lastnih omejitev. Poleg tega pa občutek lastne vrednosti temelji na tem, kdo smo in ne na tem, kaj obvladamo. V odnosu do drugih asertivnost razvijamo tako, da okrepimo občutek lastne moči, sposobnost doživljanja od druge, empatije, torej iskrenost in naklonjenost do drugih. Tiste osebe, ki ste močni in se zlahka odločate, razvijajte empatijo, strpnost in sočutnost. Kdor pa se pogosto vede pasivno, naj krepi občutek lastne moči, iniciativnost, odločnost in samozavest. V pogajanjih boste z asertivnostjo dosegli največ. Ljudje vas bodo spoštovali in rajši se vam bodo zaupali. To pa je del uspešnih pogajanj.